punce, ne smete biti agresivne, ker vam to ne pristoji. Ni damsko. Tako, večinoma živimo v življenju, kot je bilo, ali pa v življenju, kot si želimo, da bo. So nas družbeni mediji prisilili, da vsi nenehno furamo oglaševalsko kampanjo o samih sebi. Vse imaš, vse ti vsi priznajo, kaj je s tabo narobe. A si ti malo zmešan, ne? Lahko začnem mogoče z vprašanjem? Lahko. Prav smo že začeli, ne? Saj A smo snemamo? v bistvu- A Ja, že ves čas snemamo? Ves čas snemamo, ja. Ja. Ampak to je Kakšna igra, ne? za uverturo. tako da. Tak ste vi, Ja. dobro, okej. Ampak ja, jaz tudi mislim, da lahko začnemo Ja. z našim bruto domačim podcastom. Aljoša, dobrodošel na ekonomsko ustavno fakulteto, dobrodošel v najino družbo. Vesela sva, da si danes tu. Mislim, Da si se odzval na enemu vabilu. takoj. Večjim veseljem, v čast mi je biti z vama danes, tako da komaj čakam. Super. Ravno te besede sem želel uporabiti, da je nama v čast, da si v bistvu ti danes tu. Vsi, ki vsaj malo spremljajo, bom rekel, marketing, kreativnost, pa so mogoče samo knjižni molji, verjamem, da te zelo dobro poznajo, vejo, kaj pomeniš za slovenski kreativni svet. Najprej seveda čestitke za vse tvoje nagrade, za vse tvoje uspehe, ki si jih v življenju dosegel. Danes v bistvu danes se mogoče ne bomo toliko pogovarjali bolj o tem kreativnem delu, ampak naj jo bo bolj zanimalo ta odnos do sreče, izgorelosti, v bistvu zato, da lahko potem tudi s tem malo na nek način sugeriramo, pripomoremo k boljšemu well-beingu tudi naših študentov, ne nazadnje. Teda, če se strinjaš s tem, s to tematiko. Velja, vidva sta kapitan in kapitanka ladje, tako da gremo v vajni smeri. Odlično. Na katere projekte do sedaj si najbolj ponosen? V bistvu je delati inventuro svoje kariere, svoje zapuščine, precej nehvaležno, vendar je ta zagotovo obogatila, če govorimo o zapuščini, eno obdobje slovenskega oglaševanja in moj način pripovedovanja zgodbe, moja zvestoba kreativnosti, ki v kombinaciji pač s tem, kdo sem, ustvarja določen stil ali razmišljanja ali pripovedovanja zgodb ali ustvarjanja tudi zdaj v knjižnem smislu, so pač nekaj, na kar sem ponosen kot ta moj osebni fenomen, kot na mojo osebno zgodbo, pri čemer z fenomenom opredeljujem ravno to neko odločenost, da ko ti svoj talent prepoznaš, ko zaslišiš njegov glas, ki ti sprva sramežljivo, no to bo vedno bolj odločno šepeta, v katero smer moraš delovati, da potem k temu pridružiš še trdo delo, resnične vrednote, željo po kakovostnem sodelovanju in seveda učenju, ki potem združeni ustvarijo en tak zanimiv klopčič v bistvu nekih spretnosti, nekega skill seta, ki ga seveda vedno razvijaš in nadgrajuješ, ki potem postane ne to, kar si pač kot oseba, ne to, kar si kot ustvarjalec, ampak v bistvu nek tvoj pečat v okolju, na terenu, ki si ga želel zasesti. In jaz pač se včasih izražam prekomplicirano, kot je bilo to zdaj v tej minuti tega blebetanja, ampak zdi se mi, da smo tu zato, da uresničimo svoj talent in ko smo temu dali neko iskreno namero, iskreno zavezo, je pravzaprav zapuščina nekaj, kar se zgodi kot posledica. Zato jaz vedno rajši razmišljam o tem, kako še naprej rasti, kako še naprej talent uporabljati na način, da bo svetu prinesel nekaj zanimivega, nekaj novega, nekaj dobrega, nekaj koristnega, kot to
kaj bo tista posledica, se pravi, kaj bo iz tega nastalo in kako bom jaz lahko na to ponosen ali kako bom lahko to proslavljal. In seveda je dobro, da svoje uspehe slavimo, da jih čislamo, ker s tem krepimo tudi ta rezervoar svoje samozavesti in zato je pač tudi, kot sem začel, ta zapuščina nekaj, na kar sem zagotovo ponosen. V tem sklopu so pa pač projekti številni, zapuščina kar bogata in pač predlagam, da ljudje, če imajo čas, odkolovratijo na YouTube, vpišejo moje ime, zraven še The Best Of in pač vidijo projekte, na katere sem najbolj ponosen. Kaj pa bi recimo kot uverturo, da bomo malo bolj razumeli v bistvu tvojo celotno zgodbo, potem do spoznanja sreče, pregorelosti in tako naprej. Mogoče nam najprej zaupaj, kaj v bistvu vse zajema delo kreativnega direktorja? Vemo, da si bil 3-krat direktor, najkreativni direktor leta, da si bil kreativni direktor desetletja, mislim, da imaš celo, če se prav spomnim, več kot 100 nagrad na domačih, tujih trgov in iz tujih trgov, tako da verjamem, da se je v vseh teh letih nabralo res ogromno enih stvari, ampak daj nam mogoče malo na kratko seveda opiši, kaj vse zajema delo kreativnega direktorja, oziroma kaj si ti recimo vse v svoji karieri delal? V mojem konkretnem primeru je stvar specifična, kot najbrž v primeru vsakega kreativnega direktorja. Vse je mogoče to moje prekmursko poreklo in z tega naslova že mogoče prednaložen občutek malo manjše lastne vrednosti in prepojenosti za neko zadržanostjo na začetku moje kariere privedel do dvojega. Se pravi, do močne ambicioznosti za dokazovanje, za doseganje uspehov in seveda vam vsem mladim predlagam, da to ambicijo upoštevate, ker se mi zdi mladost poligon za spoznavanje, ne samo spoznavanje, ampak pravzaprav tudi spoznavanje svojih meja. Do kje lahko grem, kaj zmorem, kako lahko zdravo rastem, včasih tudi kako lahko nezdravo rastem, ker pač poskušam preveč hkrati in se to izjalovi ali mi pa celo uspe. Se pravi, ambicioznost in potem zraven tega še ta zadržanost in sramežljivost, kjer so me pa moji zgodnji uspehi v bistvu zelo hitro lansirali v to orbito slovenskega oglaševanja kot, ne vem, wunderkinda ali pa oglaševalskega guruja, kot so mi to v medijih zelo hitro prilepili kot neko etiketo in do tega moraš znati spostaviti zdrav odnos. Se pravi, po eni strani ti to lahko laska, po drugi strani ti seveda takšni veliki zgodnji uspehi prinesejo tudi določeno mero pričakovanj, ki jih moraš potem uresničevati, kar je določen pritisk. In zavedati se moraš, da si ti še vedno zgolj talentiran mladi, ki pa še mora postati strokovnjak, ki še mora biti izjemen v vodenju, ki ga čaka še zelo dolga in mestoma tudi zelo naporna pot in da potencialna prevzetnost, ki tiči za vogalom, ne sme biti inhibitor, kot je lahko to v mladih letih v bistvu lopne po glavi. Jaz sem recimo v prvem letniku faksa s kolegi ustanovil oglaševalsko društvo. To je bilo ravno v času prve Magdalene, kreativnega festivala v Mariboru in tako smo dobili nagrado, naslednje leto spet. Potem sem vodil kot kreativni direktor študentsko ekipo in zasedli smo drugo mesto na svetovnem oglaševalskem prvenstvu. Potem, ko sem se zaposlil oziroma ko sem začel delati na Pristopu, sem takoj postal mladi kreativec leta, šel z prvega sofa, oziroma z drugega, ki sem se ga udeležil, z polnim prtljažnikom nagrad, z telefonsko številko napisano za šminko na vetrobranskem steklu, za kar še vedno ne vem, ali je bila potegavščina mojih frendov ali kaj takega, ker sem takrat že imel punco in tako dalje. In prišel sem na faks na komunikologijo, na FDV
na predavanje o oglaševanju in profesor Jančič je zahteval, da vstanem in pač zaprosil vse ostale študente, da mi ploskajo. Ne. In to so neke take stvari, ki ti malo zlezejo pod kožo, moraš se jih pa znati zdravo od njih distancirati. Ne. In se pravi, z vsemi temi uspehi, ki so bili konstantni, sem zelo hitro dobil ponujeno pozicijo kreativnega direktorja pri 23, pol sem to pri 24 tudi postal. V pristopu. Na pristopu. Ja. In v bistvu ta funkcija predvideva, da ti vodiš kreativni tim. Ne? Se pravi, da prevzemaš odgovornost za naročila, za potek procesa, za strategijo, za kreativno idejo. Se pravi, za cel ekosistem, recimo temu, od minimalno 3-4 do tudi 20 članov ekipe, glede na velikost projekta. Ne? In na začetku, ko sem moral voditi ljudi, ki so bili 10-20, tudi več let starejši od mene, sem imel veliko nekih pomislekov, veliko nekih stvari, ki so se mi podile po glavi kot ne katalizator tega procesa, se pravi, da bi mi koristile, ampak kot neka ovira. In kar se je posledično zgodilo, je to, da sem se zatekel k temu, da sem namesto, da bi, ne vem, prosil art direktorja, da pomaga oblikovati še eno idejo, ki sem jo imel v glavi, sem se rajši naučil sam oblikovati, da sem lahko to sam naredil. Ne? Ja. Se pravi, tu je bila neka specifika tudi mojega odraščanja, tudi moje prepuščenosti samemu sebi zaradi odsotnih staršev, ki sta pač imela ogromno dela za gostilno, da sem se v svoji koži najbolje počutil tak, da sem za vse poskrbel sam. Da sem bil sam sebi zadosten. Ja, to sem spoznal šele kasneje, no, ampak tudi kot kreativni direktor sem potem v tem odraščanju, se pravi od prezgodnje starosti, da bi lahko vodil ekipo tako učinkovito, kot sem znal to 10 let kasneje, se je to moje kreativno direktorovanje v nekem evolucijskem smislu razvijalo drugače, kot bi bilo pač v kakšnem določenem primeru optimalno. Ampak če zdaj spet to 5-minutno blebetanje destiliram v nekaj uporabnega, ne? Pač kreativni direktor skrbi za to, da so kreativne ideje takšne, ki odgovarjajo naročilu klienta, hkrati, če je dober kreativni direktor, takšne, ki izzivajo naročilo klienta in to stvar potegnejo na področje zdravega klubovanja, recimo kakšnim mediokritetnim idejam, kakšnim povprečnim izdelkom, kakšnemu dolgočasnemu izdelku. Zato, ker jaz sem to funkcijo vedno dojemal kot tisto, ki skrbi za maksimizacijo učinka. In zato zatem pride veliko tudi psiholoških znanj, veliko kreativnosti, ki jo ti moraš znati preoblikovati na način, da bo naročilo, ki je pač neko konkretno pričakovanje, kaj v zvezi s svojim izdelkom ali storitvijo naročnik na trgu pričakuje, postaviš v področje neudobja, neugodja. Ne samo pri samemu sebi, ampak tudi pri naročniku, tudi pri javnosti. In zato sem kasneje ali pa tudi že zelo zgodaj ustvarjal zelo nekonvencionalne ideje, takšne ideje, ki so tudi zelo hitro dobivale nagrade in bile prepoznane. In potem kreativni direktor poskrbi za to, kar je srčika, v bistvu se pravi, če si kreativni direktor, pač mora biti izdelek kreativen. Direktorovanje pa pomeni, da znaš voditi. Veliko direktorjev, tudi klasičnih direktorjev, vodenje zamenjuje za direktorovanje. Se pravi, jaz vam bom dal navodila in vi boste naredili tako, ker pač moja vizitka sporoča, da vam jaz to lahko zaukažem in vi morate to storiti. Ampak resničen vodja mora voditi. Ne? Se pravi, ti moraš znati voditi ekipo tako, da iz nje potegneš najboljše. Da iz njih ustvariš molekulo, ki zgolj na ravni posameznih atomov, individuumov, nima te moči. Ko pa to združiš in znaš tudi v smislu duševnega zdravja poskrbeti za optimalne odnose, optimalna razmerja, ker kreativnost
vedno najbolje deluje v alfa stanju. Se pravi, da so odnosi sproščeni, da so odnosi enakovredni, transparentni, hkrati pa tudi, da je dovolj začinjeno vse skupaj z to napetostjo in vznemirjenjem, ki pač za tem procesom pride. Ne? In potem, ko ti ustvariš v bistvu optimalno idejo, jo moraš naročniku še prodati. In to zahteva tudi to, da znaš priti v sejno sobo, jo pokomandirati, projekt, ki je lahko vreden od več 100,000 do tudi kakšnega milijona, oddelati od točke A do točke Ž pravzaprav in skupaj prepričati javnost, da je v bistvu izdelek, storitev, brand, kampanja, nekaj, kar je vredno njihove pozornosti in predvsem tega, da odprejo denarnico in si trdo prislužen denar odmerijo za interakcijo z tem brandom, z tem izdelkom, z to storitvijo. Tako da v bistvu je vse podvrženo po definiciji prepričevalni komunikaciji, ker pa moraš biti najprej sposoben sebe prepričati, da imaš najboljšo idejo, v to prepričati svoj tim, skupaj v to prepričati naročnika, potem pa kolektivno še občinstva. In v to res verjeti, ne? Ja, in tu je pač pomembno in ko v kaj ne verjameš, je to najboljše povedati takoj, razčistiti okoli tega, če imaš moralne zadržke, recimo kot jaz kdaj, ko sem zavrnil sodelovanje s tobačno industrijo in podobno, tudi to takoj izpostaviti in potem so odnosi lažji, bolj transparentni, manj nekih zamer in jeze se nalaga v tebi, ki pride z tega naslova. Kar spet potem vpliva na to, kako si menil alfa stanje, oziroma... Ja, tako, Seveda v tem ne moreš biti ves čas, no, ampak razumeti, kaj je področje kreativnosti, ko si ti pač na področju tega, da se dokoplješ do najboljših idej, sta to mir, tišina, spokojnost, ta neka mirnost. Pa bi za sebe precenil, da si vedno od malega v sebi bil miren, ali si bil bolj živahen? Mogoče sem bil v bistvu bi rekel, da sem bil zelo razposajen otrok, zelo radoveden, hkrati pa zelo povezan s sabo in mogoče se tega zavedam šele zdaj, za neko svojo bolečino, ki sem jo že omenil kot nek zametek te otroške travme, torej prepuščenosti samemu sebi, kar sem samo zdravil z to svojo domišljijo, z tem, da sem si v glavi vedno pletel kakšne zgodbe in podobno. Tako da otroci smo vse v resnici, ne? In zgolj okarakterizirati eno lastnost pomeni oropati se v bistvu te plejade svojih lastnosti, ki jih imamo otroci v bistvu vse postrojene in jih vse uporabljamo, zato ker smo takrat še celoviti. Ne? In celovito bitje pomeni, da ti vsa čustva, ki jih čutiš, izraziš. In to je zdravo. Ne? In potem nas naučijo biti tiho ali kamuflirati določena čustva, ne, če si pač fant, ne cmeri se, kaj se dereš, ne bodi punčka, potem punce, ne smete biti agresivne, ker vam to ne pristoji. Ni damsko. Tako. In v bistvu ti se naučiš zanikati sebe in se uklanjaš neki normi, definiciji, standardu, potrebi okolja, da si takšen, kot te potrebujejo, zato, ker bodi si zaradi tega ustrezaš, ker zaradi tega ne sramotiš svoje družine, ker zaradi tega drugi rečejo, jo, kako je pa vaš lepo vzgojen, ne? Kako je to pridno dete. Ne? To veš, da nekaj ni v redu. Ne? In ponavadi za to pridnostjo želimo ustreči našim staršem, ki pač v danih okoliščinah ali pa v prejšnjem ekosistemu vzgoje, psiholoških znanj niso imeli dovolj časa za nas, so nas tudi vzgajali po principu teh štafetnih izročil, kako se pač vzgaja, ne? In to pač neobhodno vodi do nekega zanikanja dela tebe. Ne? In ponavadi so otroci, ki so bili zelo mirni, ki so za vse poskrbeli, ki se niso zoperstavljali, upirali tej avtoriteti staršev
in so jih starši in okolje čistili ravno za tem, on je pa tak priden, z njim nimamo nobenih težav, z njim imamo nobenih skrbi, je pomenilo, da si moral prehitro odrasti, moral si v bistvu prevzeti pogosto vlogo odraslega, bodi si, da si korigiral odnos med staršema, bodi si, da si reševal situacijo, za katero si bil še zelo, zelo nezrel, premajhen. No. Tako da zdaj po tem nehotenem psihoanalitskem vložku spet pod črto povzemam, da je vsak izmed nas veliko več, kot se mu zdi na prvi pogled. In zato tudi te v bistvu klasične opredelitve ekstroverta, introverta ne držijo najbolje. Ko sem jaz na odru, ko sem na podcastu, sem ekstrovert. Jutri zjutraj bom moral biti introvert, ker bom nadaljeval z pisanjem knjige. Ne? Potem bom spet v odnosu tak in drugačen, potem bom spet se počutil, ne vem, vzhičen, potem bom žalosten, potrt, potem bom, ne vem, mogoče ljubosumen ali zavisten, ko bom videl, da je kdo boljši od mene ali karkoli že. In v bistvu so čustva naše orodje za ravnanje z življenjem, za ustvarjanje odnosov, stikov in nam ves čas služijo kot lakmusov test za to, katera surovina v odnosu manjka. Ne? Spravi, če bom do nekoga čutil ljubosumje, ker ne vem, je prodal več knjig ali karkoli že, bom moral sam sabo razčistiti in ugotoviti, Aljoša, sam sebi bodi dovolj, bodi sočuten s tabo. Ne definirajo tvoje vrednosti zgolj nagrade, dosežki, blestenje in podobno. Ne. In tako, če znamo čustva na ta način obravnavati, lahko hitro ugotovimo, kako je pravzaprav sodoben ta algoritemski kidnap naših čustev povzročil ogromno škodo tudi duševnemu zdravju mladih, ki čutite pritisk, da pač moraš biti stalno vzhičen, da moraš biti stalno radosten in kaj z malo narobe, glej, vsi so tako krasni, bleščavi, uspešni, jaz se pa tu počutim slabo, potrto in nezainteresirano, nemotivirano. Ne. Tako da to se mi zdi ful pomembno. Še eno vprašanje, preden greva malo bolj na to izgorelost. Prej si omenil, da je treba vseeno praznovati svoje zmage, dosežke. Absolutno. Na kak način pa jih ti praznuješ? Jaz še nikoli v življenju nisem bil pijan, kljub vsem uspehom ali zadrogiram, kljub vsem preizkušnjam, ki so me doletele. In pogosto sem vse te uspehe doživljal kot ponos, kot potrditev, kot na pravi poti si, dobil si validacijo, potrditev drugih. In potem sem sočasno s tem naletel na to specifiko slovenskega okolja, ki se ni tako zelo sposobno veseliti s tabo in ti rajši želi pristriči krila, da sem bil bolj zadržan na eni točki. Ugotovil sem, da pač vse nagrade, ki sem jih dobival po tekočem traku, grejo marsikomu na živce, da grem jaz marsikomu na živce zaradi tega. In spomnim se, ko je na eni izmed Magdalen moj brat Dominik, ki je sicer glasbenik pa kreativec tudi v oglaševanju, dobil eno izmed glavnih nagrad in je na odru ful pač res vneseno, ponosno to držal nad glavo in vzkliknil. Ne. Ko je prišel z odra, sem jaz rekel, daj malo primerneje proslavljaj to. Ja. Chill the F down. Ne. In kako zelo sem se motil. Ne. In zdi se mi, da moramo biti ponosni nase, da moramo slaviti ne samo velike uspehe, ampak majhne zmage. In pogosto sem pač, ker sem bil tudi navajen teh sprehodov na oder, tolikokrat potem temu zniževal vrednost, ker mogoče tudi drugim nisem želel iti toliko v nos, kar ni bilo prav. In danes uspehe proslavljam s hvaležnostjo. In ni treba, da ne vem, imam najbolj prodajano knjigo, kot je pač bila prva, ali drugo najbolj prodajano, kot je bila druga in tako dalje, da se lahko spomnim, da sem dovolj vreden. In tako se mi zdi narediti inventuro vsakega dne in v njem pripoznati neke majhne, lepe trenutke, biti zanje hvaležen, kaj šele proslaviti te majhne zmage in velike uspehe, tako da
sam sabo high-fivaš, tako da otroku v sebi rečeš, poglej, kako daleč si prišel. In to je samo zaradi tebe, ker si bil takrat močan, ker si bil takrat motiviran, ker si bil takrat zvest samemu sebi, ker si takrat dovolil upoštevati svoj talent in ga nagrajevati. In to vse je zaradi tebe, ne? Mali Aljoša in tako dalje. In potem pa še ta stik samim sabo, veliko bolj pristen in veliko manj odvisen od te zunanje validacije, da ti pa drugi rečejo in aplaudirajo in da zgolj čakaš, da se bo to zgodilo, namesto da si to dovoliš sam. Se mi zdi, da nenehno, ko zdaj razlagaš v bistvu o teh stvarih, se pojavlja beseda čustva. Ne? In eno izmed, bom rekel, najbolj pogostih čustev pri človeku je seveda sreča. Ne? Jo pokažemo in tudi v bistvu tvoja ena izmed njih govori sreča, prosim, ne? Pomeni, lahko vidimo, da si zelo povezan, verjamem, da srečo, verjamem, da tudi seveda z protiutežjo pomeni, da nekaj je moglo biti tudi slabega oziroma slabšega, zato da pač ne, si lahko v bistvu prosil za srečo. In zdaj mi najprej, daj mi začetek povej, če bi moral definirati, kaj zate pomeni sreča. Če bi srečo opisal kot nekaj otipljivega, kak bi jo opisal? Mislim, pač najbolj otipljiva sreča je, ko objamem svojo hčerko, pa svojo ženo, pa v bistvu družina, ki je povezana in si prizadeva sodelovati in premagovati ovire, skupaj rasti, se učiti en od drugega. Sicer je pa sreča pravzaprav filozofski pojem, je osvobojenost nekih pričakovanj, je zavezanost svoji edinstvenosti, je ranljivost, ki si jo pravočasno dovoliš. Ne? Oziroma, kot sem zapisal v eni svoji pesmi v začetku, ne, je sreča je, ko iz čevlja streseš kamen, sreča je, ko razvadi rečeš amen, sreča je, ko v vetru sveča ni ob plamen. Ne? In to je seveda lahko tudi naša zaveza življenju v trenutku, vse, kar sem povedal. Se pravi, da se znaš ujeti v življenju, kot je. Zato, ker mi večinoma živimo v življenju, kot je bilo, ali pa v življenju, kot si želimo, da bo. Se pravi, z glavo smo v preteklosti, z eno nogo pa že korakamo v prihodnost. In v tem razkoraku pravzaprav ni prostora za srečo, ni prostora za dobro počutje, ker smo vedno zavezani neki stvari, ki je bodisi še ni, ali pa se je že zdavnaj zgodila. Ne? In zato je ta otipljivost sreče mogoče nek fenomen, ki si ga sploh v materialističnem svetu tolmačimo zelo narobe. In vsa ta vsiljena pričakovanja, tudi sodobnih družbenih omrežij, z zahtevo po takojšnjem bogatenju, po slavi, po obdanosti z materialnimi stvarmi, pravzaprav pomeni neko shiranost, neko redukcijo našega duha na zgolj materialno in pač pomeni nek duhovni samomor v resnici, ne? To, s čimer smo danes obdani. Zato v omenjeni knjigi Srečo, prosim, zapišem, da sreča reči redči. Ne? Se pravi, v bistvu manj imaš, bolj se počutiš lahko, bolj se počutiš kot turist v življenju brez odvečne prtljage in to je proces, to je delo, to je razumevanje, zavedanje. In zato knjiga Srečo, prosim, nisem pisal kot človek, ki je neverjetno srečen, kot tudi mislim, da sreča ni tisto čustvo, ki ga največkrat čutimo, ampak si želimo, da bi ga največkrat čutili in ravno ta želja paradoksalno to čustvo potem ponavadi tudi pokosi. In zato je to, da življenje dojemaš kot zgolj neko izkušnjo biti človek, kar pomeni, da bodo pač izkušnje krasne, lepe, izpolnjujoče, vendar v enaki meri tudi težke, polne preizkušenj in včasih bolečine in trpljenja. Tisto izhodišče za srečo, kot se mi zdi, da je pravilno. In jaz zapišem
da sreča ni opoteča, ampak da je sreča pot. Ne? In zato je ta prehojena pot, zato je to, da si v bistvu življenje zadaš kot ne neko linearno premico do vseh svojih ciljev, ki če delaš pol analizo, ugotoviš, da so vsiljeni in da si se preveč ravnal po drugih, da je ravno ta pot tista, ki mora biti izpolnjujoča, raziskana in šele raziskano življenje je pravzaprav srečno, radostno. Ne? In raziskano življenje pomeni tudi, da kdaj udariš mimo, da narediš napako, da narediš odločitve, sprejmeš izbire, ki so te pač malo lopnile po glavi in brcnile v ta zadnjo, ampak si se sposoben iz te izkušnje nekaj naučiti. In zato pravim, da so preizkušnje zgolj predizkušnje. Se pravi, iz preizkušenj črpamo znanje, iz preizkušenj dobivamo modrost in preizkušnje pravzaprav pripravlja nek teren zato, da imamo potem izkušnje. In izkušeno življenje pomeni tudi, da smo ga izkusili, ne? Da smo ga okusili, da smo ga živeli, da smo ga pravzaprav, da smo se z njim prepojili. In to se mi zdi neko izhodišče, katerega danes prevečkrat pozabimo in se farbamo z nekimi utvarami, da je pač zagnanost v eno in isto smer, ki nam jo določi svet, pravilna. In v tej zagnanosti in posnemanju drugih in njihovega uspeha pozabimo, da smo vsi edinstveni, da smo vsi unikati in da nima smisla biti ponaredek, ampak da moraš v tej besedi znati upoštevati tisto drugo besedo, ki se v njej skriva, in to je redek. Ne? Tako da to se mi zdi, da je pot do resnične sreče. Da veš, da si redek in da talente, ki jih imaš, udejaniš, da darove, ki jih prinašaš, združiš s potrebami sveta in si prizadevaš ne samo za poklic, ampak tudi za poklicanost. To pa je zdaj bil res vrhunski odgovor, ne? Strenjam. Kako pa bi opisal korelacijo med srečo in pa uspešnostjo, oziroma tudi kaj uspešnost zate sploh pomeni? Ja, zagotovo je uspeh na področju tvoje poklicanosti nekaj, kar se sešteje v srečo. Upoštevajoč, da je sreča zgolj taka nagradica za prehojeno pot in da je to čustvo, ki ponikne, kot da je pač naša psiha kraški pojav, ne? Zdaj jo vidiš, polje pa že več ni. Te pravilno pripravi na življenje in tvoj odnos z srečo in z uspehom. Meni se zdi, da je uspeh zdrava posledica ambicij, tvojega talenta, včasih zmožnosti iti preko svojih meja, ravno na pravi način, in potem prizadevanja, da to deliš z drugimi. Sodobni svet zelo izpostavlja individualizem, ne? In pravzaprav so nas družbeni mediji prisilili, da vsi nenehno furamo oglaševalsko kampanjo o samih sebi. Ne? Izberi svoj profilko in izbereš najboljšo fotografijo, jo, ne vem, filtriraš karkoli že. Nekaj kratkega zapiši o sebi in to je tvoj oglaševalski slogan. Zdaj pa kontinuirano in konsistentno komuniciraj o sebi, zato da ti bo algoritem dostavljal želeno všečke, komentarje in nove sledilce. In mladi ste zaradi tega danes prikrajšani eksperimentiranja, ugotavljanja, kdo ste, ker vas algoritem zelo zgodaj prisili, da prehitro ugotovite, kaj vi ste, kaj je vaš brand in potem o sebi furate kampanjo na račun tega, da raziskujete meje, da delate napake, da ste pripravljeni tvegati. Ne? Poskušati čisto nekaj drugega, ne? Točno to, zato ker razmišljaš, o moj bog, ne, probaš recimo na Instagramu drugačno objavo in algoritem je ne zazna. Tako, in jo zbrišeš. Načrtno, tako, in jo zbrišeš in se odrečeš tisti možnosti, da ugotoviš, kdo ti v resnici si. Nič ni narobe, da imamo vzornike, vsi moramo imeti idole. Zato ker pač ti v svojem vzorniku prepoznaš zaklad, ki je že v tebi, ampak si ga še ne upaš nezavedno aktivirati. Ne?
In zato so vzorniki tak guiding light. Ne? Ja. Nekaj ti sporočajo, nekaj, kar te privlači in to je v bistvu že v tebi. Ti si samo začutil svojo moč, svoje talente, svojo pripravljenost na te stvari. Ne? Ampak glede vzornikov se mi zdi, da je ena zelo, zelo tanka meja med tem, ko pač postane nekdo vzornik in ti je vzor v smislu, da se pač ravnaš po njem do določene mere, da ne vem, posnemaš do določene mere. Lahko pa pride hitro, v bistvu tako pravim, da to mejo prestopiš in postaneš on. Ja, tako. Ne? In jaz poznam ogromno ljudi, ki strdijo, ja, on je moj vzornik, na koncu pa med njima pač dela vse enako in tako naprej kot on. Pomeni je replika, pomeni on ni unikat, on ni več redek, ampak je polnaredek. Nekoga, bomo rekli temu, slabša verzija svojega idola, recimo, ne? Ampak to ni... Ja, surogat, ne? Tako. Tu je, se pravi, ta del odraščanja, del mladosti, ki je namenjen temu, ne? Pač Picasso je bil izvrsten hiperrealist, preden je opustil posnemanje svojih vzornikov in je skozi bolečino, otroško bolečino tudi, ne? To je vedno sestavni del tega kobaljenja sebe iz neke gmote otroštva in odraščanja, ker je pač njegova sestra pri 4 letih umrla in je to pač sesulo njegovo mamo. To pač traumatično izkušnjo potem oblikoval ali pa je ona oblikovala njega skozi stil, ki ga je izumil. Ne? In na vsaki točki imamo pri velikih umetnikih stopnjo, kjer so pač posnemovalci. Ne? In če bi zgolj to ostali, bi pač bili obrtniki, ne? Zgolj še en. Ampak še vedno bo tvoj vzornik tisti, ki je najboljši. Ne? Še vedno tudi, če ti isto delaš, če isto posnemaš, če proizvajaš identične izdelke ali karkoli že, bo on še vedno tisti, ki je najboljši, tisti, ki si je to zmislil. Zato je ta unikatnost, ki ima ta kreativni naboj in nosi tudi DNK tega našega pečata, ki ga moramo pustiti v svetu, ta osnovna surovina, h kateri se moraš vedno vračati. In se moraš vedno preizpraševati, kdo sem. Kdo sem jaz? Kdo sem jaz? Kdo sem jaz? To je večno vprašanje v resnici na tvoji poti. Ne? In tudi ta moja identiteta kreativnega supermana, uber kreativca, je bila z izkušnjo izgorelosti pač sklatena z tega piedestala, stalnega dobivanja nagrad, blestenja in tako dalje. In to je bila res srhljiva izkušnja, ne samo v smislu hudega duševnega izziva, ki sem ga moral premagati, ampak tudi v smislu tega vprašanja, ok, kdo pa si jaz sploh sem, če nisem Aljoša Bagola, oglaševalski guru ali karkoli že. Ne? In šele, ko si ti pripravljen opustiti neko svojo, tudi če prigarano identiteto in se učinkovito spopasti s vprašanjem, kdo vse sem jaz, kaj vse sem jaz, kaj lahko še dosežem, kaj moram še narediti, ti to omogoča zdravo rast in napredek. Ne? In ko sem si dovolil več od tega, kar sem bil in sem poslušal sebe in se nisem vrnil v oglaševanje, kjer se mi je pač ta huda izkušnja zgodila, sem lahko rasel in se na novo odkrival. Kako pa si prepoznal izgorelost in kdaj si jo prepoznal? Prepozno. Ljudje smo različno sestavljeni, različno pogojeni, različno kalibrirani in v mojem primeru je pač, ne vem, to, kaj moja družina je, garaška, pogosto neizprosna do sebe, potrebna dokazovanja, prevzemanja ogromno odgovornosti in vse to prednaloženo v meni ali ponotranjeno z vzgojo je v kombinaciji z mojimi zgodaj odkritimi talenti na začetku predstavljajo eno tako zelo učinkovito fuzijo za oglaševalsko industrijo. Ne? Se pravi, v gostilni so odnosi pogosto kaotični,
pač na razpolago si, vse je hitro, vse je dinamično, vse je naporno, napeto, hkrati pa tudi krasno, ne? Ker je pač ta vrvež življenja, sploh kot se je včasih Dinamično. dogajalo, tako Ja. prepoznavanje potreb, tvoje subtilnost za, ne vem, pogovor, za Tako. to, da ustvariš ambient, da ustvariš situacijo, v kateri se gost počuti dobro in se zato vrača, pomenilo, da sem bil pa hkrati opremljen z izjemnimi znanji, ki so mi v tem poklicu koristila. Ne? Spravi, da si dober diplomat, pripovedovalec zgodb, da znaš dobro poslušati. Nasplošno dober komunikator se mi zdi, da moraš v Komunikator, gostinstvu, ja, ne, je ekstremno. to Pa je prepoznavalec komunikacija. ljudi. Ja. Tako, To še seveda. In da si pripravljen trdo delati. Ne? Ja. Še ta fizični aspekt tega garaštva, ki se je pol tudi v pač oglaševalski industriji manifestiral kot moja zelo velika konkurenčna prednost. Ne? Prednost. In to je bil pač nek specifičen moment, ki me je od začetka ful hranil, ful me je gnal, ful ta potreba po zmagah, nagradah, ki ti jih oglaševalski prostor tudi omogoča, ne, z festivali, z raznimi podelitvami, prireditvami in tako dalje. Je bilo pač zame okolje, kjer sem se počutil kot riba v vodi. Ne. Dokler seveda nisem pač izrazito napredoval, ful hitro prevzemal ful odgovornosti in potem na eni točki sem dejansko bil sposoben delati za 2 do 3 kreativne direktorje hkrati. Ne. In to sem nekako vzpostavil kot standard v agenciji, kar je bilo škodljivo na 2 nivojih. Se pravi, zame osebno, ker sem bil nenehno preobremenjen, in tudi za druge, ki so imeli občutek, da je to pač benchmark. Ne? Če Ja. hočeš biti kreativni direktor, moraš biti Aljoša. Ne? In to ni ravno motivirajoče. Ne? In recimo zanimivo je, da je moj najstniški idol bil Michael Jordan. Ne? Se pravi, pač Übermensch. Glih, to sem htela prej vprašati, ja. Ki pač sem ga občudoval zaradi pač te, ne vem, kreativnosti v njegovi igri, lepote njegove igre, ne vem, fizionomije in tega, kot da bi združil baletnika in atleta, kako je to izgledalo. Ne? Jaz sem bil fasciniran z njim. In potem, ko sem v času korone spremljal dokumentarec Last Dance, ki govori o zgodbi Chicago Bullsov v tej znameniti zmagovalni fazi, sem pač pri njemu opazil ful sociopatskih potez, ne? Ful bolečine, nenaslovljene bolečine iz otroštva, ker je njegov oče pravzaprav poveličeval njegovega brata, ki je bil košarkar. Michael Jordan je hotel biti igralec bejzbola, ne? Ampak je oče tako poveličeval njegovega brata, da se je odločil, da bo pač košarko igral. Ne? Ja. Ampak dobro, zato zdaj nimamo časa. Skratka, cel ta sklop tistega obdobja je bil zelo toksičen. Odnosi so bili zelo prepredeni z nečim, kar je on v bistvu kot ambicijo črpal iz njegove bolečine. In to je lahko koristno, to je lahko dobro, kar sem tudi jaz počel, samo moraš pri tem paziti, da so tudi odnosi okoli tebe zdravi. Ne? In jaz sem se pač tudi iz tega naslova, kako sta delovala moja starša, kako sta si prizadevala, da pač družinske vrednote so ustoličene kot nekaj, glej, to smo mi. Mi smo pošteni, delovni in pač potrudimo se za vsakega v vsaki situaciji. Sem tudi to v sebi nosil kot pač neko vodilo. In želel sem, da se ima moj tim dobro, da smo odlični, da smo najboljši in sem jaz pripravljen za to nositi največ bremena. Ne? In ko to postane preobremenjujoče za ekipo, ker si ti enostavno pač sam sebi postavil take standarde, da jim oni zelo težko sledijo, se Najbrž tudi sam, ne? Sam sebi, ja, ampak pač to imaš kot avtomatizem. No, ampak tudi sam težko slediš najbrž. Ne, Ne? jaz pravim, jaz sem bil, to je to. Easy. Jaz sem bil Michael Jordan, dajte mi žogo zdaj. Ja, ja. Jaz bom to prevzel, Okay. vi boste tu za mano, prišli bomo notri in bomo zmagali.
sploh ni bilo dvoma. Jaz sem verjel, da bomo prišli na tečaj in da bomo zmagali. Ni bilo sploh možnosti, da se to ne bi zgodilo. Tako zelo smo bili samozavestni, ker sem bil jaz tako samozavesten v tem prepričanju, in to je izhajalo, zanimivo, iz nesamozavesti. Ne? Iz mladosti, to se skali iz te omenjeno že. Manj vrednostnega kompleksa, ki pač, recimo, če zdaj delam to nehvaležno povezavo, sanje Michael Jordan, ki se je pri njemu pač manifestiralo na ta način. Ali pa pač pri, ne vem, zdaj to je pa skrajen primer, Elon Musk, recimo tudi, brutalen odnos z očetom, težko otroštvo in vsa ta super ambicioznost in v bistvu tudi sociopatskost kot neka posledica nerazrešenosti. No? Ampak zdaj, da odgovorim na vprašanje, končno, hvala za vašo potrpežljivost, je ena situacija, kjer so bile v enem pomembnem odnosu moje vrednote dejansko detonirane, in sem doživel eno zelo, zelo veliko razočaranje v tem odnosu, bile razlog, da sem se sam ozdravil, tako, prej sem rekel, da pač ne pijem in to je najbolj priljubljena praksa samozdravljenja v Sloveniji, ne? Da smo se ga vbiti, ne? Pa bo vse boljše jutri, ne? Sem se lotil druge najbolj priljubljene prakse samozdravljenja v Sloveniji in to je deloholizem. Zakopal sem se v še več dela. Prav bom pa delal kot 4 kreativni direktorji skupaj. Ne? In takrat je v bistvu kombinacija razočaranja, neozaveščenega, ne dovolj spoštovanja sebe in v bistvu pač tega pogorišča, tega odnosa ustvarila idealne pogoje za ta perfect storm. Se pravi, izgorelost, ki je potem čez kakšno leto dni prikolovratila v moje življenje in me sesula z tega piedestala, ki vam ga zdaj opisujem že nekaj časa. In zanimivo je bilo, da takrat, ko sem bil kolumnist za Marketing magazin, sem na eni točki napisal eno tako iskreno kolumno o neki situaciji in ena terapeutka iz Maribora mi je takrat pisala pismo oziroma mail. Aljoša, pač prebrala sem vašo kolumno in moram vam povedati, da se zna zgoditi, da boste kmalu izgoreli. Ne? In seveda Superman v meni je bilo ti meni. I'm good, thanks. Ne, pač hvala za vašo skrb, ampak to se ne bo zgodilo. Ne? In seveda se je, zato ker je ta nepremagljivi, neprekosljivi Superman v meni moral priznati poraz, dejstvo, da mu je nekdo podtaknil kriptonit v žep in se sprijazniti z tem, da če želiš svoje težave potlačiti, skriti, pomesti pod preprogo ambicij, dokazal vam bom, kaj vse še zmorem po vsem tem, kar sem vam že dokazal, da pač tu sledi kazen. Pa to v bistvu, ne, zdaj retroaktivno ni bila kazen, ampak končno prebujenje, končno nek blagoslov za drugo priložnost. Ne? In se pravi, kot pravi izrek, naše drugo življenje se začne takrat, ko ugotovimo, da imamo samo eno. Ne? In to je bil v bistvu ta moment za to serijo paničnih napadov. Panični napadi so torej bili prvi pokazatelji na izgorelost. In to se kaj prvič, recimo, se je to zgodilo v službi ali doma? To se mi je zgodilo v bistvu kot neko dolgo stanje depresije in anksioznosti, ki jo nisem resno jemal, ne? Zato ker pač pod vsem tem adrenalinom in kortizolom tako dinamične vloge v tako intenzivni industriji imaš priložnost, da se samo slepiš, da pač veš, zakaj sem depresiven, pa dosegam vse to, pa drugi mislijo o meni tako v čislih me imajo, jaz se pa sam sebi počutim kot zadnja smet na svetu. In spomnim se, da pač, ne vem, po vseh nagradah, ne vem kolikokrat smo bili agencija leta,
kolikokrat sem bil razglašen za kreativnega direktorja leta, da sem googlal depresija po olimpijski zlati medalji. Aha, Ne? okej. Ker sem se tako počutil, Ja. dude, vse imaš, Ampak nimaš nič. vse ti Nič. vsi priznajo, kaj je s tabo narobe. A si ti malo zmešan. Ne? In sem pač iskal in pol se spet, vedno si, ne, možgani so zelo zviti in si najdejo to lažbe, najdejo si racionalizacije. Ne? In pol pač tam piše, seveda, ja, to je pogost pojav po vrhunskih uspehih in se Uspehih, rečem, ja, pač nič nenavadnega. Ne? Ampak živel sem v zanikanju sebe. Predolgo sem bil izpostavljen odnosom, ki so bili enostranski, predolgo sem bil tiho, ko bi moral postaviti meje, tudi samemu sebi, tudi svojim ambicijam. In potem, ko gledaš na situacije in prav ta poligon, kako so bile domine postavljene in kako je samo ena spodmaknjena povzročila pol ves ta efekt, vidiš, da se je to moralo zgoditi. No? In takrat je pač serija nekih dogodkov, ki jih zdaj nima smisla opisovati, pripeljala tako daleč, da sem jaz že 3 tedne spal zgolj po 2,5 uri na noč, se zbujal z palpitacijami in seveda v tem priganjanju sebe, ker pač nisem vedel ravnati drugače, ker svojih staršev nikoli nisem videl ravnati drugače. Ne? In tvoj vzorec je pravzaprav kot ta nek kalup, ne? kalup, kot gramofonska plošča, kjer se igla zatakne v eno kotanjo in se pač tam ti vrtiš v tej centrifugi. In na to pač predtem sem imel že tudi, kot sem že 100-krat povedal in tudi napisal v knjigi, 3-tedensko serijo migren in pač vsi kaj naredimo vsi? Ne? Gremo v zdravniku in naredimo fiziološke preiskave. Ne? In raziskava je pokazala, da je 80% teh obiskov pravzaprav posledica nekih psiholoških vzrokov, vsi pa pač želimo ugotoviti, da pač lahko z tabletami, ki nam jih predpišejo, pozdravimo eno telesno hibo, ki nam to povzroča. Ne? In skratka, nadaljeval sem, nisem pustil izpreči, stvari so se sestavile tako, da je moral slediti konec tej eri moje pač kreativne vodstvene superiornosti v tem smislu, da sem jo zagotavljal na račun svojega zdravja, na račun dobrobiti svoje družine. Takrat sem bil že mlad oče, kar pač pripomore k temu, da moraš ta balance sheet obveznosti, vrednot in tega postaviti na novo, da sem pač moral si priznati, da je pa zdaj vrag vzel šalo in je treba stvari vzeti za resne. Zares, ja. Ja. Veš, kaj pa meni zdaj tukaj zelo zanimivo? Tudi moja mama je pregorela, ampak že pred leti, ko se še o tem niti ni toliko govorilo. Tudi moja, ja. Ja, in to je bilo, na primer, kakih 5-6 let nazaj, pa se ni zaznalo in so popolnoma isti fizični znaki bili. Prav tako ta nespečnost, pa zbujanje, panični napadi. Kaj pa hočem reči, pa je to, da čeprav zanika, ne, da opažamo zdaj neke posledice, ki pa so po pregorelosti. Ja. Jih tudi ti opažaš, naprimer jaz pri mami opažam, čeprav je na vodstveni poziciji, pa zelo dobro v svojem delu. A se je vrnila nazaj na isto pozicijo? Ja, ampak so se stvari tam zelo umirile. Okay. Ne bom rekla, tudi odnosi, pa tudi povečal se je kader, tako da je prevzela, bom rekla, manj dela. Ja, no? pa ona se je malo spremenila. Ne? Ja, ampak vseeno, naprimer, jaz vidim njen spomin. Ja. Čeprav je res, da sem jaz človek z ekstremno dobrim spominom, mogoče včasih predobrim, bi bilo včasih kdaj fajn kaj pozabiti, ampak jaz pri mami vidim, da ona včasih pozablja neke stvari. Brain fog, ja. Ja, in jaz mislim, da je to posledica. Ja. Zato, ker ti dejansko telo prekuriš do konca. Ne? In telo v bistvu zadrži namerno ene kapacitete, ki jih tvoj ego obravnava kot nujne za vzdrževanje tvoje identitete, superiornosti. Ja. Ne? In telo izreče veto. Ne? Če si pregorel kot vrhunski športnik, ki se je pretreniral, pač ne boš vstal iz postelje.
ni šanse, da boš stal iz postelje. Če si super kreativec, ki mu je ključno orodje, pač boš imel brain fog in ne boš mogel delati tako učinkovito in zavzeto. Ne? Če si menedžer, ki mora razmišljati, boš imel brain fog. In v bistvu je resnost tudi te nevrološke poškodovanosti pri izgorelosti izjemna. In meni se zdi, da se bomo o tem stanju kot o bolezni čez desetletja veliko bolj resno in zavzeto pogovarjali. Od tega tudi veliko več. Ne? Se tudi je to bolj resno epidemija je malo, tega, da je zaveza okrevanju pravzaprav 100-odstotna. In jaz sem se takrat tako odpravil na psihoterapijo, zato ker je v bistvu ta diskrepanca med tem, da si ti 2 tedna nazaj še bil superman, čeprav depresiven, zgaran, izcuzan do konca v kritičnem samozanikanju, ampak še vedno si kljub 2 uram spanja zmagoval na tečajih, dobival nagrade, bil najboljša agencija v regiji. Čeprav s takim herpesom, takimi podočnjaki in tako dalje. In tem, da si ti v bistvu nekdo, ki se trese v posteli in ne ve, ali bo zmogel, in to ne iz dneva v dan, ampak iz minute v minuto, takšna, da te prisili, da si končno priznaš svojo ranljivost, svojo zmotljivost in svojo ne vsemogočnost in si pripravljen marsikaj storiti. In pač ne vem, kako se je tvoja mama tega lotevala, ampak meni je psihoterapija bila pravzaprav rešilna bilka pri vsem tem. Ne. Pa zdaj še opažaš kakšne posledice? Oziroma, če si odprt, tudi o njih govoriti. Ja, absolutno, z največjim veseljem, ker se mi zdi, da ravno takšni pogovori omogočajo, da ozaveščenost mogoče tudi, da bo marsikdo drug začel mogoče razmišljati o tem, in se tako, točno to sem želel dejati, da bo mogoče rekel, ok, meni se točno to dogaja, pa ne ve, da je to izgorelost, ne? Ker pač ljudje imajo pač migrene in pač dobro, tako kot si omenil, Aljoša, vzameš tableto in si probaš in odležiš in upaš, da bo boljše, nespečnost, vse to je, ne vem, faza, minila bo, ne? In potem mogoče ne mine, ne? Oziroma traja in traja, dokler dejansko, tako kot si dejal, oziroma sta oba dva rekla, pri sebi ne spremeniš korenito določenih stvari. Ne? In vem, da tako vzrok, in seveda ne izlušiš vzroka. Ne? Vem, da v eni izmed svojih knjig si dejal tudi, da je duševno zdravje v bistvu valuta prihodnosti. Absolutno. In dajmo zdaj malo to navezati, mogoče, kaj bi ti dejal oziroma kako bi sugeriral recimo mladim študentom, naprimer, ne, če se postaviš v vlogo enega 20-letnika, polnega entuzijazma, pripravljenega na vse možne izzive v življenju, kaj bi mu dejal, kako naj na dolgi rok balansirajo to uspešnost na eni strani in pa visoka pričakovanja družbe, staršev, svojih nekih želj in pa na drugi strani v bistvu ta well-being, o katerem je tudi zdaj vedno več govora, ne, well-being generacije Z, ki se, bom rekel, za moje pojme tudi zelo zanemarja, predvsem zaradi digitalizacije in vsega tega. In kaj je tvoje mnenje oziroma nek predlog za mlade, kako naj to balansirajo oziroma kje naj najdejo to medotež, da rečejo, ok, bom se odrekel, mogoče bom malo manj posla vzel, malo manj denarja zaslužil, ampak bom zato na drugi strani toliko bolj srečen, ne bom imel težav, recimo se bodo ognili tem težavam, ki si jih recimo, ali pa zgodbi, ki si jo recimo moral dati skozi ti. Kot kakšna formula za kakovostno življenje. Ker nisi imel enega podcasta, ki bi ti to recimo nekdo znal povedati, priporočati, ne? Ja, mislim, ko si kot Formula 1, potem ti nobena formula ne pomaga, kot sem bil jaz. In jaz v knjigi Kako izgoreti in vzeti življenje v svoje roke zapišem, da se recept za ravnotežje pravzaprav skriva že v besedi sami. Ker včasih nam za marsikaj mora biti ravno, če ne, nam bo samo še težje. In zato spoprijeti se z tem, kaj od nas pričakujejo drugi, kaj bodo v primeru, da tega ne uresničimo, udejanimo in se poskušamo zavzeti zase in za svoje potrebe, bodo govorili in si mislili.
ne šteje, ali pa se vsaj moramo potruditi, da nam ne pomeni toliko, kot mislimo, da nam mora, in da smo pripravljeni raziskati življenje na način, da smo zvesti sebi in ne usiljenim pričakovanjem. Še vedno ogromno ljudi opravlja poklic, ki so jim ga usilili njihovi starši. Ogromno ljudi hodi v šole, v katere so jih pod pritiski upisali ali pa od njih zahtevali spet pa želeli, recimo, njihovi starši. Ne? In tudi, če pač imaš super odnos s starši in si oni želijo na tak lep način, ne? Da bi pa ti bil pravnik ali pa zdravnik ali pa ekonomist ali pa karkoli drugega družbeno čislanega. Če ti v sebi čutiš in si zvest temu notranjemu glasu, ki ti pravi, stari ali stara moja, niti slučajno, si pač na poti do, pa ne bom rekel izgorelosti, ampak zagotovo do duševne krize, ki se bo na eni točki tvojega življenja pojavila, zato ker ti nisi tu za ta poklic, ker ti nisi tu za to pozicijo, ker ti pravzaprav živiš življenje za nekoga drugega. In kot zapišem v knjigi Srečo prosim, če kdaj po noči ne moremo spati, je to najbrž zato, ker po dnevi uresničujemo sanje nekoga drugega. In ta misel je zelo kategorična, lahko je zelo koristna formula za presojo naših pričakovanj. In spomnim se, da pravzaprav do zadnjega tedna vpisa na fakulteto v gimnaziji nisem vedel, kaj bom šel študirati. Moj najboljši prijatelj me je gnal, da je pridi z mano na pravo. Ne? Pol drugi je rekel, pa daj gremo na ekonomijo. Ne? Tretji je šel študirati medicino in tako dalje. In jaz sem pač vedel sem, da to ni šansa. To nisem jaz. In šel sem k šolski psihologinji in ji pač povedal, s čim se soočam, oziroma pedagoginji, pardon, da pač ne znam izbrati, ne znam, kam naj grem, nič mi ne diši. In poslala me je na Center za socialno delo v Murski Soboti, k socialni delavki, ki mi je pa dala eno ogromno Scheleshammer polo, polno nekih vprašanj, odgovorov, ki so pač vodili do nekega rezultata. Ne? In jaz sem pol s tistim odkolovratil domov, to razprostrl na tleh in pač se nekako prepustil vodenju in priporočilom. In šel naslednji dan nazaj in čez par dni me je poklicala in rekla, Aljoša, veš, ti bi pa po tem, kar si napisal, kako pač kreativen si, kako razmišljaš, bil primeren za študij komunikologije. Ne? In jaz sem bil tako, in je rekla, niti prva generacija še ni zaključila, ampak to je študij marketinga, pač kreativen, drugačen, nov. Sem rekel, to je to. Hvala lepa. Mama, vem, kaj grem študirati. Spomnim se, kako se je profesorica slovenščine cel mesec do konca še norčevala z mene. Aljoša, kaj bo že ti študiral? Kakofonijo? Ali kaj že? In tako dalje. Ampak jaz sem bil ponosen na to, odločitev mi je pač pisana na kožo. In ravno to vztrajanje v tem, da se poslušaš, da ne pustiš teh intervencij v svoje življenje. Jaz se rad pošalim, da ste bila k sreči moja starša prezaposlena, da bi se preveč vmešavala v mojo pot in ostale stvari. Ja, res je to blagoslov. Res je to in pač pričakovanje, da če prihajaš iz družine zdravnikov, moraš nadaljevati, če prihajaš iz družine gostincev, tako dalje. In zato je sam tok, da tu postavim piko, to, da si ne dovoliš teh udorov, pričakovanj drugih, pa naj so to tvoji starši, punca, fant, prijatelj, kdorkoli, in si se sposoben v tišini soočiti sam s sabo in si priznati, kaj želiš biti, kaj je tisto v tebi, kaj te žene. To, kar ti lahko res pomaga v kasnejšem življenju. Si to mogoče... Si to mogoče priznaš na kak način skozi meditacijo? Pa takrat nisem imel pojma o meditaciji. Mogoče bolj skozi to, da najprej priznaš ta nemir in to neko vznemirljivost v sebi, ki pač brbota in hoče nekaj povedati in se hoče prebiti skozi ta hrup
vsega, kar si drugi mislijo o tebi, da bi ti moral biti, vsega tega, kaj ti drugi nosijo kot neke potencijalne rešitve. Nalagajo, ne? Ja, ti pa pač veš, da mater, sej, jaz sem pa to. In to lahko, je meditacija, da se pač umiriš, predihaš in se povežeš. Mogoče je to lahko čisto tako banalno, ne, da se pogovoriš s tistim otrokom v sebi. Nezavedno, kaj bi pa ti bil? Kaj bi ti bil? Kaj ti najrajš počneš? Ne? Kje se najdeš? Tukaj bi imela zdaj še predzadnje vprašanje, oprosti, ampak ker mislim, da si na njega odgovoril, pa me to ravno zanima. Prej sem htela vprašati, pa nisem htela zaiti že pri drugem vprašanju iz naše rdeče niti. In sicer si rekel, da ko slišiš v sebi, ko najdeš tisto iskrico, da jih slediš. Kdaj si ti to našel? Je to bilo potem s tem, kot je ta pedagoginja dejala, ali je to bilo že prej, potem največ ne? Pri 4 letih. Ko sem stal na kuhinjski mizi in razlagal zgodbo o Rdeči kapici, ker sem pač kreativno posegal tako, da na koncu volk zmaga, da volk potamani lovca, ker so mi bili pač volkovi že od nekdaj blizu kot bitja skrivnostna, mogoče omaknjena vase, samostojna. Ne? In spomnim se, kako se je oče takrat gromko režal in takrat sem začutil to neko toplino, ki jo pač začutiš pri naklonjenosti starša, hkrati pa tudi, po moje, je spregovoril ta nek glas, ki je moj unikaten, kreativen, izviren glas pripovedovalca zgodb. Se pravi, talenta, ki mi je bil dan, s katerim sem bil položen v zibelko, hkrati skupaj in skupaj z njim zraščen. In se pravi, ta obisk pedagoginje, socialne delavke je bil zgolj ponoven potrditev, da sem ponovno prisluhnil tistemu. Definitivno si tej socialni pedagogini dal dolžno pijačo za vse to, kaj je potem se v bistvu izcimlo iz tiste ene, mogoče na pogled zelo nedolžne igre, ne, da te je usmerila v pravo smer. Želel sem dati, jaz še imam v bistvu 2 stvari, o kateri bi rad, ampak res, na kratko, v bistvu s tabo podebatiral. In sicer, da si tudi, da smisel življenja ni v tem, v bistvu, kaj pustiš za seboj, ampak v tem, kaj življenje pusti v tebi. In tu zelo lepo nakažeš, da je veliko stvari, ki v življenju pomenijo veliko, ne? Da ni to samo, z prstom pokažeš, samo to je pomembno, samo denar, samo to sreča, ampak je v bistvu en sklop večjih različnih čustev, stvari, katere v bistvu potem naredijo to življenje v tebi dejansko živo, ne? In na tej točki me zanima, to se mi zdi večna polemika, sploh recimo v tem obdobju odraščanja, prideš v študij, začneš neka svoja prva študentska dela. In me zanima, kaj je tvoje mnenje, ali je nek uspeh v študentskih letih dejansko povezan samo z financami, ne? Ker to je sploh recimo v našem faksu, to zelo, ne? Je to zelo pogosto vprašanje in koliko zaslužiš za neko stvar, ki jo delaš in tako naprej. Ali misliš, da je tukaj res dosti več, kar se tiče tega kot en študent, ki v bistvu je uspešen v življenju, lahko reče, so to samo finance ali je tu še ogromno drugih stvari. Ta mogoče notranji uspeh, ne? Da se ti počutiš sposobnega, srečnega, da se mi zdi, da je ta uspeh, predvsem na ta uspeh, zato apeliram. No? Jaz menim, da mora biti denar posledica. Torej, pač nek rezultat tvojega prizadevanja, zavzetosti, trdega dela, tudi včasih odrekanja, rasti, učenja, napredka na področju tvoje poklicanosti, ne, ki je recimo, če upoštevamo, da Aristotel pravi, da se tvoji talenti pri poklicu srečajo z potrebami sveta, kot sem prej že izpostavil, ne, je ta maksima zunanjega uspeha, materialnega uspeha, kot ga poznamo, ali pa čislamo danes, zgrešena. Zato, ker pač smo ljudje odnosna bitja in potrebujemo potrditev, potrebujemo validacijo in naši
preživetveni deli možganov nenehno se zatekajo k potrditvam, da smo dovolj privlačni za razmnoževanje, zato je tudi Instagram uspešen, ne? Da smo dovolj močni, da zaščitimo družino, torej, da imamo dovolj denarja, da zagotavljamo neko varnost, da imamo dovolj hrane in tako dalje. Pravzaprav nek tisti mehanizem, ki omogoča to prosperiteto zunanjega, materialnega, zato ker je s tem najlažje pokazati. Tako na pokazati, to, ja. Najbolj vidno je. Tako, glej, ja. ta je to in to in zdaj me lahko spoštujete, zdaj me lahko validirate, zdaj sem uspešen član plemena, mogoče sem celo alfa posameznik zaradi tega. In to je najlažje doseči. Ne. Hkrati smo pa ljudje, ko damo te preživetvene mehanizme na stran, neka duhovna bitja z potrebo, da raziščemo življenje tako, da raziščemo sebe. Ne? In veliki psiholog Carl Jung pravi, da je pod površjem naše zavesti en izjemno bogat notranji svet, s katerim se pa nič ali pa premalo ukvarjamo, dokler nas pač življenje ne oklofuta tako zelo, da se pač moramo pobirati iz tal in takrat prvič prisluhnemo nekim našim notranjim potrebam. In meni se zdi, da je resničen uspeh uravnotežen v smislu, da si dovoliš življenje živeti izpolnjujoče, kjer je pač nažalost neka finančna gotovost, prizadevanje za finančno dobrobit, za varnost v končni fazi, tisto, ki ti omogoča, da ti svoje poslanstvo opravljaš nemoteno, da se lahko posvečaš tej raziskanosti življenja. In zanimivo je, da so ravno oglaševalci oziroma da je ravno Freudov nečak Bernays ustvaril to sodobno različico filantropa, po kateri se zdaj vsi ravnajo. Ne? In pač kogarkoli uspešnega boste poslušali, bo rekel, hočem biti uspešen zato, ker želim vračati svetu. Ne? I want to do good. Ne? Je to pač malo taka zaslomba nekih v bistvu nerazrešenih stvari in ambicij, ki prihajajo z naslova neke bolečine, neke potrebe po res me občudujte, ker sicer me bo razneslo, če tega ne bo. Ne? In zato se zgodi ta enota samoopravičevanja, uspeha, brezkompromisnega uspeha, ustvarjanje poslovnih kultur, ki niso poslovne, zato ker so pravzaprav kulture izgorelosti, ustvarjanje toksičnih odnosov, ker izgorimo v resnici zaradi odnosov, ne, ki so izropani sodelovanja, spoštovanja in zaupanja, kar je v tej dobi individualizma, kateri ste podvrženi tudi mladi, zelo nevarno. Skratka, tista spet popolna mešanica nekih eksplozivov, ki ustvarja to, da pač želimo materialno, nismo pa pripravljeni v bistvu, oziroma smo se zato pripravljeni narediti, kot sem prej omenil, ta duhovni samomor. Zanemarja duhovnost. Ne? In v bistvu, ravno mi na fakulteti, mi se tega zelo močno zavedamo, predvsem da je potrebno se fokusirati na to, kaj človek čuti znotraj, oziroma dati predvsem poudarek na te stvari, katere nam očem niso vidne, ampak se samo čutijo. Ne? In iz tega razloga tudi na fakulteti, recimo, to je ena taka mogoče zelo smiselna stvar, da zdaj tudi povem, Manja, imamo tudi OK točko. V bistvu gre za vsestransko eno pisarno, ki smo odprli pred kratkim, kjer ponujamo vsestransko pomoč našim študentom. Super. In predvsem je torej tu, da se izognemo izgorelosti, da se poveča ta občutek sreče, da lahko študent pride, pove svoje težave, anonimno, mislim, zaupa in se potem tudi odreagira, še preden pride do situacij, kot si jih recimo mora dati skozi. Tu se res... Tako da, dragi študentje, zagotovo vabljeni v našo OK točko. Mislim, da imamo na spletni strani, tudi na socialnih omrežjih prav zapisan čas, kdaj so naši... Tako. Kdaj so radne ure. Kdaj so radne ure in kdaj so na voljo. Da pa zaključimo ta pogovor, pa če si mogoče pripravljen izdati, o čem bo govorila tretja knjiga. Moja nova knjiga z naslovom Ne je moč in
in pod naslovom Postavljaj meje, živi močneje, govori očitno o pomembnosti postavljanja meja na zdrav, pravočasen in odgovoren način, kar nas približa samemu sebi. Saj, če ne postavljamo meja, zapostavljamo sebe in zvišujemo možnosti za izgorelost, za zmanjšanje duševne kondicije in za oviranje sebe v kasnejšem življenju. In dolgo živeti v miselnosti žrtve, v spodkopavanju sebe je izčrpavajoče in ne prinaša nekega izpolnjenega življenja. Zato ste tudi vsi vabljeni 19. oktobra v Cankarjev dom na predstavitev nove knjige z tudi novim predavanjem z istoimenskim naslovom in res se zelo veselim, da pač prihaja tudi ta tema z vseh strani na naše področje. Slovenci smo zgodovinsko zelo podvrženi temu pritisku, da sebe postavljamo na zadnje mesto, kar je tudi rezultiralo v vseh teh epidemičnih, zaskrbljujoče epidemičnih stopnjah izgorelosti in nizkega duševnega zdravja. In pravzaprav mi je škoda, da se moramo na študentskem podcastu pogovarjati o izgorelosti. Res me boli srce in zato je ta refleksija tako pomembna, zato je to pravzaprav dajanje sodobnih vrednot pod povečevalno lupo in ugotavljanje, da pač zahtevati od nekoga, da bo super bogataš, ker bo lahko potem filantrop, ker bo dal nazaj družbi skozi trickle-down economy, nekaj, kar ni trajnostni model, nekaj, kar je treba prevrednotiti in začeti spet sodelovati. In zato je točka, ki hkrati omogoča, da smo ljudje ranljivi, ker tudi to smo. In v bistvu jaz sem postal še bolj uspešen in bolj zdrav, ko sem si dovolil priznati, da se mi izgorelost ni zgodila, ker bi bil prešibek, ampak ker sem bil predolgo premočan. In ne utonemo zato, ker bi bili v vodi, ampak zato, ker smo predolgo v vodi. In ne oprtejte se z pričakovanjem do sebe, da morate biti nezlomljivi, da morate blesteti, da morate biti najboljši, da morate biti ob tem še najlepši, da morate biti ob tem še najbolj čislani in najveličastnejši, zato ker je to nevzdržno. In zato se dogajajo te stvari. In pa če ste vi sposobni ustvarjati okolje zaupanja, sodelovanja in spoštovanja, ker pa če tudi dovolj varno okolje za ranljivost in vzgib, da rečeš, jaz pa rabim pomoč, ne? To ne pomeni nič sramotnega, to ne pomeni, da si failal, to ne pomeni, da si loser, ampak pomeni, da si nekdo, ki je človeško bitje, ne to pripravljen biti in priznati, je to nekaj, kar bo ta svet spremenilo na bolje. No? Tako da hvala tudi vam in upam, da sem kaj doprinesel k tej debati. Definitivno, mislim, da vsak, ki bo pogledal ta podcast, bo lahko ogromno enih bom rekel, zelo v bistvu pozitivnih zaključkov in pa mogoče tudi malo motivacijskih vrednot v bistvu zaznal v tem podcastu in pa iz seveda tvojih besed in zgodb. V bistvu želimo preprečiti, da se ne zgodi oziroma da ozaveščamo študente in vse, ki v bistvu danes to gledajo, o tem, da ne ponovijo tvoje. Ali pa če jo. Glej, mislim, ampak da znajo odreagirati. Mogoče bi sam še to dodal. Ne se bati tega. Ne pritiskati na zavoro zdaj, ko imate mladost v svojih rokah. Zato, ker mladost je, da raziščemo sebe, da preizkusimo meje, da eksperimentiramo, da spoznamo kaj novega, da nam ne uspe, da telebnemo, da naredimo napake, da se naučimo kaj novega in tako dalje. Ne se braniti mladosti pred strahom izgorelosti. Tako da tu je v bistvu sam še zadnje navodilo. Zdravo rastemo tako, da so naši cilji zgolj 10% nad našimi trenutnimi zmožnostmi. Ne moremo čez noč 100% spremeniti nečesa. Počasi, z majhnimi koraki pa lahko. Se pravi, ko smo 10% nad trenutnim področjem udobja ali pa svojih zmožnosti, zdravo rastemo.
In zato ne stagnirati, ne se odpovedovati ciljem, ne se odpovedovati rasti, rastimo pa zdravo. No, in to se mi zdi, da je pravzaprav pomembno. Tako da ne se bati, da vam ne bo uspelo, tudi to je življenje. Čudovito. Čudovito. Aljoša, Mogoče še zadnja besedna igra, kaj mi je prišlo na misel, ko si rekel pomoč, greš po moč. Tako Tako. kot sem zapisal Ja. v svoji drugi knjigi, Aha, ko sem šel po ja. psihoterapevtsko pomoč, sem hitro ugotovil, da sem prišel po moč, moč. po svojo moč. vrhunsko. Najlepša Super. hvala, Aljoša. Aljoša, Hvala za tako, povabilo. v imenu ekonomsko-poslovne fakultete in seveda naju dveh se ti res zahvaljujemo za tvoj čas, za vse tvoje misli. In če mi dovoliš samo, da zaključim današnji bruto domači podcast z enim tvojim zapisanim stavkom, in sicer življenje je kratko, zato pazimo, da se ne bomo na koncu mi počutili, kot da smo potegnili kratko. Hvala. Hvala lepa.